But this is just to explain on a technicality issue as far as this post here. Tu je samo da razložim in to bom naredil v slovenskem jeziku glede tega tukaj, kjer sem omenil, da sem bil dve stvari bom povedal. Ena je bila, opisal bom dogodek, NATO dogodek, namreč na večer bombardiranja Beograda leta 99. Kako je bilo, pa bom pa še eno stvar razložil, glede tistih buljonov, zlatih buljonov, trugic. Kako to gre v bistvu, kako to gre? Kako to gre, to je v bistvu tako, ko si napaden v bistvu tisočkrat, ne vem kolikrat, ok, ne registriraš več, ker nima smisla, ok. Ko si zdrugeran, si zdrugeran, tvoje obrambne kvalitete, telesne, ne pride v bistvu ne vem poštev. Ne moreš zbežati, ne moreš, kukaj sem mislil, da bi se skril. Včasih so se na tak način izživljali, da so mi celo namigovali, naj bežim, naj se skrijem, take stvari. Tudi tega je bilo. Pa bilo je posod, po celom svetu je bilo. V bistvu, če ti nekdo da, registriraš, kaj se dogaja, veš, kje si, neč ne moreš narediti, kaj boš naredil, mislim. Si prepeljan, sem bil prepeljan bliz Sarajeva s četniki, z Aleksandrom Vučićem, Šešlom, z glavnimi. Tam so naredili čistko. Tu sem že objavil itak. Zato ne bom ugibal, za katerega leta, kaj je to bilo. Bilo je to na začetku. Lej, Šešla sam je bil strah. Šešla je bil strah. Vojislav Šešla je bil strah. Vojislav Šešel, ko sem bil jaz zraven, kadar sem bil jaz zraven, to je bilo obnašanje takšno, da nekdo, kot je Vojislav Šešel, pozabi na kakšnega Aleksandra Vučića, ki je bil študent, ki je bil otročiček. Tukaj govorimo o Karadžiću, o takih kalibri govorimo. Jaz sem bil pa zraven, zdrugeran. Ko je take ljudi strah, ko pridemo na obisk, ko sem vrpelan na obisk tam, k tistim četnikom, hrabritim, da imajo mene, češ. Ko je take ljudi strah, če bomo sploh živi šli od tam, pa razumete, da tu ni bilo dobrovoljno iz moje strani, te stvari. To ni bilo nobene dobrovoljnosti, te zadeve. Tu, če je men kdo namignil, dal najmanjšo šanso, rekel, udri, bom s tabo. To se je enkrat zgodilo, ne daleč od tukaj. Pa se je pa drugič tam na Marofu zgodilo, mi je rekel policaj, so mi rekel, da naj bežim, ne vem kaj, kurac, pa smo se lovili tam po hribu. Tlada mi je rekel pa bivši izraelski gospod Netanjahu, mi je rekel, ajde, kaj se bojiš, jaz sem s tabo. Sicer jih je bilo njih par, ampak jaz nikdar nisem nucal, kaj dost. Ne? Je rekel, jaz sem s tabo, sem rekel, kaj z mano, ne? Kaj z mano. Ne? Ponovat si šel, si dobil 20-30 smrtnih groženj, pa si šel pa spet naprej, v en drug kraj. Tako je bilo v Srbiji. Pa se je, ni bilo drugač, v Belorusiji je bilo pretepanje, v Rusiji je bilo pretepanje, tako je bilo, v Sloveniji, tlele, v Šmarjeti, 15 km stran, pa tle sem dobil iz 1000 groženj za smrdjo od 95. leta, drugega ni bilo. Je rekel, ajde, ne se bat, jaz sem s tabo, bova? Ni rekel bat, ker so veli, koliko je ura z mano zmeri.
Res, res. Kaj čakaš, boš? Pa enkrat sem začel samo tepst, samo mahat sem začel. Tu je, kuda bi, gdje sem bi mi utrgalo, kudaš? Kudaš? Fant neki cajta so se borili, da so me spoh ustavili. Tako je to šlo. E, potem si slišal, potem sem samo slišal, kaj ga ohrabruješ, kaj to. Smo rekli, ne, take fore. Tu se je dogajalo. Take stvari so se dogajale. Tudi jaz sem probal druge ohrabriti, da mi pomagajo. Tudi eni Grki tam, ki sem jih srečal na Poljskem, sem jim govoril, da meni pomaga na Poljskem spizdit. Ker so mi Poljaki se z mano zelo slabo ravnali. In so bili te Grki in je bil ta IT tim je bil. E, se pravi računalničari, kakšni, delaš kakšni koli pretepačov, ne. In so prisestovali temu, ne, in sem jih jaz začel hrabriti, da nam jih pomagajo, da bom ušul, da se bom nekam skril, da bo tiste, tako sem si mislil, da bo tiste droge, da bo popustilo, pa si pa nazaj. Pa je pa drugačna slika, ne. In verjetno, da so fantje celo obmislili, da bi kaj tazga naredili, no. Vsaj zgledali je tako se rekli, pa se rekli, ne, mi smo računalničari, mi tega ne bomo in tako naprej. Takih stvari je bilo, nešteto je bilo. Ampak jaz vam samo probam povedati, da stvari, ki so se dogajale, to je čisto tako, ko sem opisal. Ok, tu ni več neč, tukaj ni več neč zapovedati. To je bilo tako, da včasih doskrat, jaz sam nisem vedel, če bom jaz sploh živ, ven pršel. Na Hrvaškem so polovili organiziran kriminal na Balkanu. Na tak način, da so mene vrgli kuvabo na ulico, da so se za mano lepili. Potem so pa Britanci so se tako dokazovali, tako so dobivali svojo integriteto, svojo kredibilnost, če hočete na Hrvaškem. Pa potem ista stvar se je zgodila v Srbiji. Potem so Srbi to tudi naredili. Sem Srbom pa pomagali to. Fant, to je bilo streljanja. Tu se je avto pelo, avto vstavil, sploh nisi vedel, pa je bilo mrtvih ljudi. Not. Tu je MK Ultra, v vsakem trenutku bi lahko mrtv bil, kukrkoli, vse ni važno. Vedel sem, koliko zraven smrti sem bil. Tako je bilo to. Doskrat je tako bilo. Več, kako bi verjetno preštel. Noro. Samo še enkrat, samo še to, samo še ono, samo še tretjo. Glavo sem nosil v košari. V košari sem nosil. Gledal sem kriminalca, ki je bil čist prefuken. Ki se je sam se sabo pogovarjal, pa ni vedel, ali bi me počel. Ali bi z mano se naprej pelo in tako naprej, ki je vedel, da ga zasledujejo. Sem bil z njim not. Vi nimate pojma, v kakšnih pizdarijah sem jaz bil. Kam so mene rupili not. Se Srbijo je bilo zelo enostavna stvar. Nisem niti vedel, zakaj se je šlo. Pripeljali so me en večer v Italijo na letališče. Ampak to je bilo drugačno letališče, to je bilo po noč. Avtomobil se je ustavil, ven iz avtomobila šel. Do avtomobila so me pripeljali, tam so me pa čekali piloti. In to je bila ena lušna punca pilotka, ali pa ko pilotka, ne vem, pa en pilot. Pa eden je šel z mano, tist, ki je bil, Američan je bil. Kaj se temu reče, ki je doskrat bil upleten v to MK Ultra. Pa smo se lepo usedli not, v tis avionih jaz povedal, nisem kaj tu zdaj je. Tu, bilo je tu Italija, bilo je večer, bila je noč. In so mi rekli, tu je zato, ker se tabo zelo grdo ravnajo. To je bilo leta 99. Zaradi tega, ker te pretepajo, ker slabo, slabo ravnajo. Zato je to. Jaz pojma nisem imel, kaj je bilo.
Šli smo, oziroma tema, takoj, ko se izdrugeram. Pol, kar naenkrat je tisto. Noter je bilo, v kokpitu je bilo kar hladno not. Vsi je bilo kar hladno not. Zdaj je bil te dva bomberi bil, to je bil tist hiter avion na višini, stealth plane. Hladno je bilo noter, dva pilota, jaz sem sedel na strani s tistim drugim, s tistim fantom, ki je tukaj z mano bil. In so rekli, kaj, jaz pa nisem vedel, kje, kaj je bilo, sem rekel, kaj je. In je tako, je rekel, tiho, je rekel, ona punca je rekla, vprš ga, če hoče tu narediti, če hoče tu narediti. Jaz sploh nisem rekel, kaj narediti, kaj? Narediti sploh kaj, o čemu govori, ne? O čemu ona govori, to je bila ena američanka. On je rekel, med Beogradom smo. Je rekel, nad Beogradom smo. Meni je med tem jasno ratalo, da tu je nekakšen avion, nekaj tazga. Mene so imeli, prej sem imeli v avionih, takih drugačnih atomskih bomberih, sem imeli not. So me vozili s tistim. Jaz sem bil not tam. A o takmo pa še nisem bil. O takmo pa, tu je bilo pa drugače. Se sem videl šiste lučke, tista dva sedeža, od spredaj, tam sediš na strani, vidiš, nad Beogradom, nad Beogradom, če boš potegnil ročko, če boš tu, sem rekel, kakšno ročko, sem rekel, kakšno ročko, je rekel, bombardiramo, sem rekel, bombardiramo, sem rekel, je rekel, ja, bombardiramo, sem rekel, kje so bombe, sem rekel, kje so bombe, je rekel, boš vrgal kakšne bombe, sem rekel, kje so bombe, sem rekel, kje so bombe, sem začel hoditi, sem se vzdignil gor, da bom videl, kje so bombe, jaz bi fuknil vse bombe, vse, zapikiral bi se dol, tako je bilo, zapikiral bi se dol, ni, ker ne bi fuknil dol, v tistem trenutku, ko sem slišal Beograd, meni je film samo počel, ti če si rekel meni Srbija, meni film samo počel, zastopte vi, ne zastopte, tu je MK Ultra, tako so z mano delali, pa pride do takšnih stvari. Je rekel, ne rabeš ti, je rekel, samo, če hočeš tla, pritisneš neki gumbek ali kaj. In ne vem, pa sem jaz tisto pritisko, neke gumbke lovil, ne vem kaj rekel, neki zategen, neki potegen, neko ročko ali kaj. Ti je bilo vse, kar je bilo, sem rekel, kaj zdaj, kaj, kje so bombe. Je rekel, zdaj se pa pomer, pa se nazaj se vsed, To je bilo vse, kar je bilo, tema, Italija, bye bye, to je vse, kar je bilo, tu je bilo to. Ker se gre buljonov, ker se gre truk, to, kar je gospod Berger, Miroslav Berger razložil temnopoltim obiskovalcem tle v Sloveniji, kaj te buljončki pomenijo zlati. Trugice. Bom povedal, da so jih kar enih par temnopoltih ljudi prikazalo moj obraz tu tukaj pred hišo. So trdili, da že imajo buljone z mojim imenom na njih. Okay. Hvala lepa. Tako to gre. Tu so, ta prvo ti razložijo, kako to deluje, take stvari, da tu so druge, da denar pol, po filozofsko, vse po filozofsko, karkoli je bilo, tu so bili, ne bom rekel samo, da so bili psihiatri, psihiatri so ratali neke vrste psihologi, oziroma, oprostite, filozofi. Psihologi so bili pa sploh, tist američanke je bil, Rakes Daniel Smith,
Daniel Rex Smith, on je bil spa filozof, je bil nadarjen, je bil inteligenten, je bil izjemen človek je bil. Vsaka stvar, katera so prikazali, kar ko so prikazali, je bilo na filozofiji, na logiki, naredili se, niso prvič. Tu so testirali veliko krat, take stvari so se dogajale posod po Ameriki, Bog vedi kolikrat. To, kar se je pa z mano dogajalo, to je bilo pa na takšni hierarhijski lestvici, da drugače ne bi moglo biti. Tam so samo tisti, ki so bili najbolj vrhunski, tisti, ki so pokazali največ, lahko bili zraven. Drugače pa ni bilo, drugače nisi mogel tam priti zraven. To je vse, tako je bilo. No? Čist, to je to, tako je to bilo. Au, še zadnjo stvar bom omenil. To se mi v bistvu ni zdela stvar, je niti pomembna, da bi jo omenil. Zaradi tega, ker sami Srbi so me prosili, naj tega ne povem. Sam Aleksandar Vučić, sam Vojislav Šešelj, sami Srbi, ki so vedeli, ki so jim povedali, leta 2000, ne vem kaj je bilo, so se rokovali, pa je rekel, ne bom njegovega imena povedal, je rekel, samo še eno stvar je rekel, in to so bili prav nasmeškani, te Srbi, Putin, Lukašenko, vse je bilo prisotno z Američani. Je rekel, samo še eno stvar. In veš katerega, to je bilo tam leta 2000, Boga mi da ne vem, 2000-2001, kaj tazga. Nekaj tazga je bilo, 2001 morda. Samo še eno stvar je rekel, 2000 ali 2001, nimam pojma katerega, 2000 ali pa 2001 je bilo. Je rekel samo še eno stvar, da bi Američani rekel, tu so prav izmenjevali informacije, ker se je zgodilo v Rusiji, je dobil Američan, šek, je dobil lepo na papirju vse napisano, vse ne. Definitivno iz Rusije vse prišlo ni ven. V Ameriki, kar se je zgodilo, je Rus dobil vse napisano, vse tudi ne. Absolutno, ta primer tukaj je absolutno povedane. Jaz pa vem primeru iz Rusije, 100% iz Belorusije, ki ni šans, ki sem jaz povedal jih, ki druga stran ničesar vedel. Nihče ne vedel vse, kaj se je dogajalo, približno ne. In so rekli, še to moramo povedati, in so povedali to stvar, da 99. leta sem jaz bil nad Beogradom in očitno, da sem pač nekaj potegnil, da je spustilo dol na Beograd. Nimam popolnoma nobenih, kako bi rekel, nobenega obžalovanja. Čist, popolnoma nobenega obžalovanja, ker nimam ničesa, nisem kriv pri celi stvari. Nula obžalovanja je. Tisti, ki so te stvari naredili, bojo morali na sodišče zaradi tega. Jaz sem tist, ki je pri celi stvari najebal. Zaradi vaših gospodov, zaradi vaših neutemeljenih, popolnoma nenormalnih, nečloveških objektivov. Tako da tukaj, iz te strani, nemogoče, da bi imel kakršnokoli obžalovanje, že se bom povedal. Jaz sem povedal, jaz sem Slovenc, in jaz sem lahko prijatelj, lahko sem pa tudi nočna mora. Povedali so jim, takrat, ko ste ga vi tepli, zato, vse so jim razložili. potem so me gospodje prosili, sami,
Srbi, sami Rusi. Ne da bi mi grozil, prosil, naj tega ne povem. Prosil, da tega, očitno, da so imeli zelo slabo vest zaradi tega, kar se je zgodilo, zaradi stvari, katere so se dogajale, vendar ni se nič ostavilo. Lukašenko je bil tepen leta 2003. Pač tisto, ki ni imelo več smisla, tisto, ki so me pripeljali v neko vas, nekem. Pa je bilo, od ene hiše do druge, grožna, pa sem kar šel, pa sem kar takole naredil, prišel, pa so začeli bla, pa kar udaril, pa uno, pa tretjo, brez veze. Brez veze, tem bila vas pred mano, mesto pred mano, kaj bom. Preveč tipov, preveč kot smo že bil na tleh, pa so se name metal tisočkrat, pa to, ni imelo smisla to. Pa, ki so rekli že na konc, ki se je že končvalo, ki so rekli, zmeri ne, ampak začeli so na tak način delati, ne, ko so naredili bla, od hiše do hiše, tjo pa ti je eden prišel tam, tist njihov vodja, pa je rekel, to je bila klasika. Pa bi rekel, oziroma je bilo, ali smo se razumeli zdaj, kako bo tu, pa uno, pa tretjo. Takrat sem imel pa jaz svojih 5 minut. Okej, pa sem mu pa začel jebati mater, pa če mu kaj ni jasno, da ga bom prefukal tam na spotu na licu mesta, pa včasih sem še celo probal pa take stvari. Isto je bilo pa tistih ta zadnjih 5 minut, da se ne bi kdo slučajno mislil, vas je pa mislil, da je kar kakršenkoli drugačen feel v meni naredil. Kakšen straha, ki je ta zga. Pa je bilo pa bye-bye, auf Wiedersehen. Na svidanje, doviđenja, pa spet naslednjo mesto, pa spet, ne vem, naslednja država, pa spet. To je bilo. Tako je bilo to. To je vse, to je vaš slovenski vrak, tako je bilo to. Pa v bistvu nimam neč drugega, da bi povedal. Jaz sem človek, ki rajš pomaga. Jaz sem človek, ki definitivno rad pomaga. Jaz prav dobim zadoščenje iz tega, če pomagam. Jaz sem šel na Poljskem s tem, da sem se čutil celo odgovornega. Češ za tiste Ukrajince, da sem jih morda užalil in tako naprej, da jim bom jaz pokazal in dokazal in njim in Poljakom, da oni so meni pomembni, da in do take mere, da sem si hrbtenice dobesedno zjebal zlomil pred njimi v bistvu. Pa še sem tako utemeljil svoj primer, da sem šel še preko mere, še tisto, kar nepsmo, pa še tisto sem zagrabil, pa še tisto škatle sem premetal, pa take pizderije počel. Samo zato, ker sem rekel, tokrat niso tiste pičke ameriške z vami, tokrat niso tisti Rusi, tokrat niso, ne vem, kdo. Tukaj sem jaz, pa vam bom tudi za vas naredil, tako da se boste spomenili name, da boste imeli dobro spomin name. Tako je to bilo. In tak sem vedno bil. Če pa kdo ena take stvari ven poro leko, drugačno tu pa njegov problem pol. Tam ni, ni česa, nimaš kaj. Tako je to. Tako je to je. Ajde, november 17. 2021. Pozdrav v Srbijo.